hvala za besedo. Pač lepo zdrav vsem skupaj tudi z moje strani. Jaz bom svoj prispevek pač posvetil nekako, ja, pač tako, kar je že Primož rekel, neki obči kritiki same logike varčevalnih ukrepov. V bistvu pač ne gre se samo za to, da so pač iz družbenega vidika varčevalni ukrepi pogubni, ker pač degradirajo socialni standard večine prebivalstva in zato, ker pač krčijo socialne pravice, ampak so tudi iz ekonomskega vidika v bistvu iracionalni, ker v bistvu ne producirajo učinkov, katerim ne bi bili namenjeni. Zdaj pač jaz bom sam na začetku, se bom zelo na kratko posvetil pač tej dolžniški krizi v evroobmočju, v Evropski uniji in pač različnim praksam oziroma bolj ali manj enotni praksi reševanja te krize skozi varčevalne ukrepe in pač skozi to pač skušal nekako prikazati neko sliko, kaj dejansko varčevalni ukrepi pomenijo za neko pač za nasplošno družbeno ekonomsko stanje države, na kar se bom pač malo bolj posvetil čisto makroekonomski, družbeno, politično, ekonomski situaciji Slovenije in pač tudi skušal pokazati, zakaj bi bilo kakršnokoli varčevanje v obliki pač radikalnih, sunkovitih proračunskih rezov iracionalno in kontraproduktivno, na kar bi pa pač skušal še nekako podreti to neko ideologijo demonizacije javnega sektorja kot pač neproduktivnega, parazitskega sektorja in tako dalje. Torej pač, če gremo zdaj najprej na krizo evroobmočja. Kot vemo, pač je leta 2010 prišlo pač do dolžniške krize najprej v Grčiji. To je bilo maja 2010, kasneje so v bistvu neko nesolventnost oziroma nezmožnost ali pa saj pač zelo veliko težavnost odplačevanja svojih dolgov razglasile tudi Španija, Portugalska, Irska, kasneje tudi Italija. In v bistvu krivci za to dolžniško krizo so bili v javnem diskurzu predstavljeni pač na nek način pač pobudi neki ustaljeni, standardizirani logiki. Se pravi, krivci so bili the usual suspects, pač parazitski javni sektor, ki je državo pahnil v prekomerno zadolževanje in obenem pač zadušil investicijsko klimo v privatnem sektorju in prepotratna socialna država, ki je z zaston posili polenila delavce. In ob tovrstni analizi razmer se pač recept za izitev dolžniške krize zdi pač samoumeven. Treba je pač skrčati stroške dela, treba je skrčati državne izdatke in pač skrčati v bistvu javni sektor. Ampak če pač v bistvu malo bolj si pogledamo čisto makroekonomske vzroke za dolžniško krizo, lahko vidimo pač, da v Evropski monetarni uniji pač glavni vzroki za dolžniško krizo ležijo pač v sami napačni institucionalni makroekonomski zasnovi. Se pravi, pač imamo državo, v bistvu dejansko imamo delitev v Evropski monetarni uniji na v bistvu center in periferijo. V bistvu center so predvsem države z močnim industrijskim sektorjem, države, ki izvažajo svoje produkte, tukaj pač mislim predvsem na Nemčijo, in ob sami pač formaciji monetarne unije, ki je pač različne države združila pod skupno valuto, pod enotnim trgom kapitala, že v bistvu v prvotni poziciji imela Nemčija pač veliko prednost v preprosto konkurenčno pač prednjačila pred perifernimi državami. In pač, ukolikor pač je njena rast temeljila izključno na izvodu, na izvozu oziroma saj pač največji delež rasti Nemčije je temeljil na izvozu, je to pomenil pač, da je producirala velike zunanje trgovinske presežke. Ampak pač, če ima določena država zunanje trgovinske presežke, mora imeti pač neka druga država zunanje trgovinske primankljaje. In če pač nekdo izvaža, mora te produkte nekdo pač kupiti. In v tem primeru pač so za v bistvu končno porabo teh produktov bile v bistvu zaslužene države iz periferije. To je prav Grčija, Portugalska, Španija in te države, ki so se znašle zdaj v velikih težavah. In v bistvu
kako pač, ne vem, če se pač država znajde pač, ne vem, v situaciji, ko ima velike zunanje trgovinske primankljaje, pač mora jih z nečim financirati. In zdaj pač ponovat se lahko financira na dva načina. Ali s direktnimi tujimi investicijami, ali pa pač z najemanjem bančnih posojil. Zdaj, prva možnost ne vključuje zadolževanja, medtem ko druga možnost vključuje zadolževanje. Ampak, mislim, ukolikor pač v taki zasnovi Evropske monetarne unije je bila situacija taka, da so pač topovi kapitala v obliki direktno tujih investicij bežali iz periferije v center, se pravi, v bistvu iz revnejših področij v Nemčijo, bolj razvite države. Torej, pač, ampak ob enem je pa še zmeraj mogla obstajati pač, ne vem, neka zadostna baza, ki bi zagotovila v bistvu končno povpraševanje po nemških izvoznih produktih. In pač to je bilo treba financirati z dolgom, pač z zadolževanjem. Spravo pač države dejansko niso imele možnost drugače, mislim, niso imele drugačne možnosti, kot da se zadolžujejo. Ampak pač tukaj se treba tudi pol vprašati, kdo se je prekomerno zadolževal. Pred vznikom krize je bila pač velika večina dolga v perifernih državah privatnega in pač ne javnega. Se pravi, do prekomernega zadolževanja prišlo predvsem v privatnem sektorju, v sektorju finančnih institucij in gospodinjstev. Naprimer, če si pogledamo podatke za leto 2008, naprimer, v Španiji je bil del v bistvu privatnega dolga v celotnem agregatnem dolgu 87%, medtem ko je bil javni dolg zgolj 13%. Na Portugalskem je bil privatni dolg 85%, javni zgolj 15%. V Grčiji je sicer bil malo večji, ampak še vsem. Tudi v Grčiji je bilo 58% celotnega agregatnega dolga privatnega, ne, in zgolj 42% javnega. Prav pač to zadolževanje so gnale predvsem privatne finančne institucije, ne pač prepotratna država in tako dalje. Ne. Ampak v bistvu, v glavnem se je potem kriza, ne, v letu 2008 v Evropski uniji manifestirala predvsem kot v bistvu kriza likvidnosti bančnega sektorja in tudi pač kriza kolapsa investicij v privatnem in javnem sektorju in v bistvu v padcu agregatnega povpraševanja, v bistvu tako na periferiji kot v centru. Ne? In pač, kolikor je padlo povpraševanje in kolikor so padle investicije, so bili spodnešeni tako pač temelji rasti Nemčije, katere pač rasti temeljile na izvozu, kot tudi na periferiji, ne? Ki pa na, v bistvu pri kateri pa večino, ne vem, večino rasti, večini rasti prispeva v bistvu privatna in javna poraba. Ne? Ampak, ne, se pravi, šele takrat je pa pošlo v bistvu do enormne rasti javnega dolga držav na periferiji. V bistvu zaradi tega, ker je bil v bistvu velik padec prihodkov v državno blagajno iz naslova davkov, ker je bilo pač gospodarstvo v recesiji in zaradi pač velikih fiskalnih programov stimuliranja privatnih in javnih investicij, ki so bile pač potrebne, okolikor, ne vem, države niso hotele, da v bistvu zaidejo v takočno globoko recesijo in predvsem zaradi programov reševanja bank. Ne. Šele v bistvu, ko se je reševalo v bistvu krizo v privatnem sektorju, je prišlo do enormne rasti javnega dolga. Šele na ta način se je pač privatni dolg socializiral, prenesel na državo in na javni sektor. Ne. In šele takrat je potem javni dolg kar naenkrat postal neuzdržen in tako dalje. Ampak kljub pač navedenim dejstvom so kot vzrok krize pač vsi navajali v bistvu neko prepotratno socialne države in preobsežnost javnega sektorja mediteranskih držav. Ne. Za vzrok padca konkurenčnosti držav na periferiji pa so pač krivili, ne vem, lene Grke. Imamo pač, ne vem, v javnem diskurzu se je ustvarila pač neka podoba, kjer imamo na eni strani neproduktivne Grke, ki pač parazitirajo na državni podpori in cele dneve lenarijo, medtem ko imamo pol na drugi strani podjetne in produktivne Nemce, ki cele dneve plodno in pridno garajo. Ampak pač, mislim, če si pogledamo statistike, ne, pač Grki, kot tudi Italijani in Španci, v bistvu delajo mnogo dlje kot Nemci. Podatki za leto 2001 so na primer to, če pogledamo število povprečno oddelanih tedenskih ur na delavca, v Grčiji pač delavc povprečno na teden oddela 42 ur, v Nemčiji pa 36. No. In tako da pač po neki miti o lagodnem in brezskrbnem življenju delavstva na Mediteranu so pač miti in pač tudi rasistični miti, no, med drugim. Ampak v bistvu ne glede na statistike uradna ideologija vodilnih evropskih institucij pač vedno ista. Ne? Za krizo je vedno kriv parazitski javni sektor, vedno so krivi
premalo produktivni in premalo fleksibilni delavci. Kako sem že rekel, pač ta diagnoza vod v navidez samoumevne rešitve, ki pač so varčevanje, krčenje javnega proračuna, izdatkov za socialo in tako dalje. Ampak če pogledamo pač zdaj nekako rezultate implementacije teh politik varčevanja. Ne? Potem pač takrat leta 2010 je Grčija prejela prvo tranšo posojil mednarodnega denarnega sklada, kasneje sta za pomoč zaprosile še Irska in Portugalska in v zameno za sprejetje teh posojil so bile te države pač prisiljene v množične varčevalne ukrepe, v radikalne proračunske reze, in tako dalje. Ampak kakšne so bile posledice? V bistvu v vseh primerih je brez izjem prišlo do padca gospodarske rasti, do nadaljnega padca investicij, do krčenja BDP-ja in do enormne rasti nezaposlenosti. Ne? Ravno v državah, ki so izvedle pač najradikalnejše varčevalne ukrepe, je brezposelnost narasla v bistvu najhitreje in dosegla najvišje stopnje. Ne? Na Portugalskem je na primer brezposelnost 15%, na Španiji 24%, na v Grčiji 21%. Vse to so podatki za leto 2012, za februar 2012. In v bistvu na ravni celotnega evroobmočja je brezposelnost 11%, kar pomeni, da je na ravni celotnega območja evra v bistvu ta armada brezposelne industrijske delovne sile šteje več kot 17 milijonov ljudi. In pač v bistvu, kar je bila še posledica teh politik je to, da je v bistvu predvsem nezaposlenost med mladimi izrasla do v bistvu neke enormne mere, v Grči in Španiji so več kot 50%, tudi v Sloveniji pač ta številka ni majhna, se giblje okrog 30%, a ne, ampak obenem pa na primer govorijo o vseh državah o nujnosti pokojninske reforme, ne, se pravi, ki ne tudi podaljša delovno dobo. Cilj Evropske komisije, kakor ga je razglasila, je bil celo, da je treba do delovno dobo oziroma upokojitveno starost zvišati na 70 let, ne, in to pač utemeljujejo z podatki, ki naj bi bili utemeljeni na nekih železnih zakonih demografije, po katerih se pač, ne vem, delež delovno aktivnega prebivalstva zmanjšuje glede na vzdrževano prebivalstvo, pač to, ja, ok, mislim, verjetno tudi zato, ker imamo, ne vem, skoraj 60% brezposelnost med mladimi v Grčiji, na primer in v Španiji. In skratka, v bistvu varčevalni ukrepi so imeli v vseh navedenih državah precej katastrofalne družbene učinke, obenem pa so se izkazali za popolnoma neuspešne pri doseganju v bistvu zastavljenih ekonomskih ciljev, ker pač niso niti olajšali v bistvu refinanciranja dolgov teh držav, ampak so ga dodatno otežile. Zdaj pač, ker pač sunkoviti proračunski rezi v državah, v katerih je pač rast odvisna od povpraševanja, pač vodijo v krčenje agregatnega povpraševanja. Ne? To v bistvu tudi v padec bruto družbenega proizvoda in če pač, ne vem, BDP pade, posledično pač tudi javni dolg s tem avtomatično naraste, ukolikor je pač, ne vem, delež javnega dolga merjen glede na BDP. Ne? Če skrčimo pač BDP, se javni dolg tukaj avtomatično poveča, vsaj kot delež. Ne? In po drugi strani pa pride, ne, zaradi padca BDP-ja tudi do izpada državnih prihodkov, obliki davkov v državno blagajno, kar pa spet v bistvu ne olajša, ampak oteži refinanciranje javnih dolgov. In v bistvu varčevalni ukrepi v omenjenih državah niso vodili zgolj v to, da so pač države pahnili v globoko recesijo, ampak so jim otežili refinanciranje njihovih dolgov. Ker pač paradoks je v tem, da so po najostrejših varčevalnih ukrepih, na primer v Grčiji in Španiji, pač javni dolg teh držav se ni zmanjšal, zdaj pač povečal se je. No? In zdaj, ampak ne glede na to, da so pač te politike strogih varčevalnih ukrepov v vseh državah EU rezultirale pač v socialni devastaciji, obenem so pa poglobile recesijo v državah, ki so te ukrepe uvajale, se kot Slovenija pač z rebalansom proračuna za leto 2012, ki predvideva v bistvu 80-milijonsko krčenje letnega državnega proračuna, odločila za pohod po isti poti. 800? 800, ja, sorry. Tudi v Sloveniji so bili v bistvu argumenti enaki, a ne, glavni krivec za proračunske težave je bil pač spet preobsežen javni sektor, zaradi česar ne bi bilo treba uvesti takojšnje krčenje državnih izdatkov za javni sektor. Ampak prvič, pač javni sektor v Sloveniji pač po nobenih kriterijih ni preobsežen. Da je obsežnost javnega sektorja lahko izmerimo glede na pač delež javnega sektorja v BDP-ju.
In če pogledamo pač kakšen delež, da seda javni sektor v Sloveniji, tukaj pač ugotovimo, da ne odstopa od evropskega povprečja. In tudi pač druge, če treba poudariti, da pač pospešena rast dolga v Sloveniji v zadnjih 10 letih ni posledica prepotratnosti države. Če pogledamo podatke Banke Slovenije, ti jasno kažejo, da je k eksploziji dolga, ki se je v bistvu v Sloveniji začela predvsem po letu 2004, največ prispevalo spet zadolževanje privatnih institucij. V bistvu največji in najhitreje rastoči delež dolga v tem obdobju v bistvu se stoji iz najemanja zunanjih posojil komercialnih bank. Sredstva v bistvu iz naslova teh tujih posojil pa so bila pol v bistvu od leta 2004 do nastopa krize v bistvu usmerjena predvsem v privatni sektor podjetij. Ne, in v zadnjih letih pred krizo je bila letna rast posojanja sektorju podjetij strani bank v bistvu 25%. In v času krize se je v bistvu pač ta pretok posojil potem ustavil, zaradi česar je intervenirala država, ki je pač tudi ta izpad posojanja kompenzirala z lastnim zadolževanjem v tujini. To zadolževanje pa je v bistvu pol v obliki depozitov plasirala k komercialnim bankam. In šele potem fijasku v bistvu se je zadolževanje Slovenije usmerilo predvsem v financiranje tekočega proračunskega primanjkljaja. Ta pa nastal pač spet zaradi izpada davčnih prihodkov v državno blagajno, kolapsa pač privatnega sektorja, predvsem gradbenega, ne, kaj je bil tukaj najbolj pereč, in delno pač tudi zaradi državnih intervencij do kapitalizacije bank. In zato je prišlo pač v bistvu zaradi do enormne rasti tudi javno, mislim, ker niti ni toliko enormna, no, pač do malo bolj pospešene rasti javnofinančnega dolga, ampak vsekakor ni prišlo do tega zato, ker so imeli uslužbenci v javnem sektorju previsoke plače. In to je čista neumnost. Če govorimo tako pač o kakršnikoli prekomerni zadolženosti v Sloveniji, moramo podati pač naslednje. Slovenija prednači predvsem porasti posojil bank in privatnega sektorja. Srž problema nikakor ni v prepotratni državi. Delež po javnega dolga Slovenije je namreč pač daleč pod povprečjem Evropske unije. Ne? Vsi nam pač za zgled proračunske vzdržnosti in fiskalne discipline postavljajo Nemčijo, ampak pač delež javnofinančnega dolga Nemčije je skoraj dvakrat večji kot delež javnofinančnega dolga Slovenije. Zdaj drugič pač predstavniki vlade in delodajalcev nam tudi skozi govorijo, da so delavci predolgo živeli onkraj svojih zmožnosti in da se morajo zato zdaj strezniti in pričeti z varčevanjem, ker da so predolgo živeli na kredit. Pač tudi te trditve nimajo nobene osnove, pač je zadolženost delavskih gospodinstev v Sloveniji je v bistvu med najnižjimi v Evropi oziroma pač daleč, skorda najnižje v celotni Evropi. Skratka, kakršno pol govoričenje o tem, da so slovenski delavci živeli onkraj svojih zmožnosti, je pač debilnost. In vendarle se je pač vlada Republike Slovenije z napovedanimi varčevalnimi ukrepi odločila, da bo pač breme varčevanja preusmerila skorda izključno na ramena delavstva, pač študentov in upokojencev. In te varčevalne ukrepe navaja spet kot neko nujnost, ne? In tako samo Hribar Milič kot Šušteršič in Janša, ostali pač nenehno podarjajo, da so varčevalni ukrepi nujni in neizbežni in da pač se le z varčevalnimi ukrepi lahko izvlečemo iz trenutne krize. Ampak pač po osnovna ekonomska logika pa empirični in zgodovinski primeri nam lahko pokažejo, da je pač varčevanje v obliki krčenja javnega proračuna v času gospodarske krize v bistvu največja neumnost, kar je vlada lahko naredi. Še večja neumnost je pa pač na primer zavezanost izravnanemu proračunu v obliki zlatega pravila zapisati v ustavo. Mislim, tukaj je pač na primer Slovenija bolj papeška od papeža, celo, ne vem, dve največji propagandistki javnofinančne vzdržnosti, kot sta Nemčija in Nizozemska, sta pač pred kratkim se odpovedali na kakršnimkoli pretenzijam, da bi takoj v bistvu uvajale kakršnekoli take fiskalne pakte ali pa zapisovale ustavo, kaj tako, ampak v Sloveniji pa pač se na vse pretege trudijo, da že čim prej implementirali to vrstne ukrepe in pač mogoče celo pač zapisali to ustavo, čeprav ne vem, zakaj ne bi, kar je rekel Semolič, naprimer zapisali ustavo, da ne vem, bomo zagotavljali polno zaposlenost ali pa pač ne vem, zagotavljam delavcem, da dobijo pač neko mezdo, ki zadošča za preživetje. Ampak tako, mislim, na to ni upozarjal, mislim, na zgrešenost te logike ni upozarjal samo Semolič, ampak celo ne vem, predstavniki, glavni ekonomisti Mednarodnega denarnega sklada pač so poudarjali, da so lahko pač sunkoviti varčevalni ukrepi nevarni in kontraproduktivni. Mislim, logika varčevalnih ukrepov je pač v temelju protislovna. Ne? V bistvu ne velja pač ta mikroekonomska logika, po kateri
ne, se denimo posamezno gospodinstvo odloči, ne, da se bo odpovedala porabi tisočih evrov in bo posledično prihranila tisoč evrov. Pač na makroekonomski ravni se ta računica ne izide, ker država pač ni enako gospodinstvo in makroekonomija ni enako mikroekonomija. Ne. Kako sem že prepodal, če se država odloči za pač velik proračunski rez, če gre za radikalne reze plač in socialnih prispevkov in če se to zgodi v državi, katere rasti je v bistvu odvisna od domačega popraševanja, to pomeni, da prije do izpada popraševanja, ne, kar povzroči padec privatnih in javnih investicij in pride do padca BDP. Ne, s tem se pa delež dolga glede na BDP avtomatično poveča. Ne. In tudi pač prije do izpada davčnih prihodkov, kar spet v bistvu ne razbremeni, ampak dodatno obremeni državni proračun. To nam pač dejansko dokazuje vsi pač tudi prej navedeni primeri držav EU. No, ampak pač, mislim, trenutna vlada se v bistvu tega deloma zaveda. Ne? Zaveda se, da bodo proračunski rezi povzročili padec BDP in padec gospodarske rasti. Šuštaršič je rekel, pač jaz vemo, da se bomo vrnili za 5-6 let nazaj, ampak pač to je bil v bistvu argument za varčevalne ukrepe z njegove strani, ker je rekel, pač ne, ne bomo se vrnili v kameno dobo, ampak samo 5-6 let nazaj. Ampak zato pač ponovno uporabijo drug argument, ki gre nekako v tej smeri. Ne, če uvedemo varčevalne ukrepe, bomo dobili više bonitetne ocene, tuji investitorji bodo pridobili zaupanje v slovensko državo, posledično bodo padali zahtevani donosi na slovenske državne obveznice, kar pa pomeni, da se bo Slovenija lahko ceneje zadolževala na mednarodnih trgih in s tem lažje refinancirala svoj dolg. No, če spet pogledamo pač empirične primere držav, ki so se zanašali na to vrstno logiko. Naprimer Španija, Italija, Grčija, Portugalska. Lahko vidimo pač, da to vrstno strategija ni bila uspešna. Čeprav so te države šle v radikalno krčenje javnih financ, pač ni se dobile zaupanje tujih investitorjev. To je jasno razvidno, ne, če spremljamo trg sekundarnih obveznic na evro območju. Po izvedenih varčevalnih ukrepih v Grčiji in Portugalski pač donosi, zahtevani donosi na njihove obveznice niso padali, ampak so narastali. In zdaj edine dva primera, kjer je prišlo do padca, sta bila Italija in Španija. Ampak sigurno ne zato, ker so izvedeli varčevalne ukrepe, ampak zato, ker je Evropska centralna banka kupovala njihove obveznice, če kupuje njihove obveznice in pač viša ceno in niža njihove donose. In zato pač so mogoče pridobili nekaj zaupanja tujih trgov, ampak zdaj, ko je Evropska centralna banka končala to operacijo, seveda ne glede na to, da so v Španiji pač razglasili, da bojo vedeli največje varčevalne ukrepe od, ne vem, generala Franka dalje, njihovi donosi rastejo, pač trg se ni odzval pozitivno. No, in pač to prva, ta v temelju zgrešena ideologija je torej pač nujno zvrčevanje, se pravi ta nereflektirana obsesija zvrčevanja. Druga ideološka zabloda se pa v bistvu tiče javnega sektorja, ki je trenutno v bistvu s prepovedjo dodatnega zaposlovanja in tudi s napovedjo drastičnega krčenja mest pod največjim udarom. Ne. Janez Janša je na primer v ponedeljek poudaril, da je v gospodarstvu v zadnjih 3 letih službo izgubilo 60 tisoč ljudi, medtem ko je v javnem sektorju službe dobilo 9 tisoč ljudi. Čeprav sicer ta statistika čest ne drži, ker jih je pač službe dobil tam 4500 ljudi, ampak ne glede na to. Pač argument v bistvu Janše je bil pač uporabljen predvsem zato, da pač dokaže, da privatni sektor je zdaj trpel, ne potrpijo pač zdaj tudi če v javnem sektorju. Ampak kar pač ta Janševa izjava v resnici pove, je to, da pač je v zadnjih letih izključno javni sektor zaslužen za to, da pač brezposelnost ni padla še globje. Ne, s tem argumentom pač Janša zgolj prizna, da je visoko opevani privatni sektor nesposoben ustvarjati nova delovna mesta. Ne. Čeprav imamo pač registrirano brezposelnost v Sloveniji 12,5%, no, se pravi imamo pač skoraj da največjo rezervno armado delovne sile v zgodovini Slovenije, primerljiva edin še mogoče z letom 92. Ampak skratka pač dokazuje, da pač privatni podjetniki svojo inovativnost in kreativnost implementirajo predvsem v množičnem odpuščanju pač in da je edini sektor, ki je bil delavcem sposoben ponuditi službe, pač javni sektor. No, ampak trenutna vlada pa očitno meni, da je ključ do reševanja problema brezposelnosti, da prepovemo zaposlovanje v sektorju, ki je trenutno edini, ki lahko ponudi kakršnakoli delovna mesta, kar je pač spet neumnost.
In glede na pač prakso enormnega odpuščanja v privatnem sektorju v zadnjih treh letih, pa tudi predpostavka, po kateri se bodo pač odpuščeni delavci iz javnega sektorja lahko zaposlili v privatnem sektorju, zbledi. Ne? Težko se bodo zaposlili pač v privatnem sektorju, če je ta preokupiran z množičnim odpuščanjem. In še ena mantra, v bistvu, s katero skuša pač vlada upravičiti krčenje javnega sektorja, je ta, da pač javni sektor uničuje investicijsko klimo v privatnem sektorju oziroma pač da privatnemu sektorju jemlje prostor za njegovo dejavnost. Ne? To je v bistvu neka hipoteza, ki jo je pač propagiral že Milton Friedman v 70-ih, se pravi ta crowding out hypothesis, se pravi hipoteza, da javni sektor izginja privatne investicije. Ne, problem te hipoteze je, pač, ki temelji na neke zgrešeni ideologiji neproduktivnosti javnega sektora, je, da pač spregleda dejstva, da prvič, pač javni sektor generira službe in dohodke za javne uslužbence. Ti dohodki javnih uslužbencev pač kot plače v privatnem sektorju ali pa profiti privatnega podjetja pač prispevajo k rasti bruto družbenega proizvoda. In drugič pač javni sektor generira davčne prihodke za državo, kar pač lahko blagodejno vpliva na državni proračun. In tretjič pač javni sektor zagotavlja pač in povpraševanje po investicijskem blagu in po storitvah iz privatnega sektorja. Se pravi, javni sektor lahko stimulira privatni sektor. Ampak tudi, če naprimer odmislimo vse te pozitivne učinke in v bistvu v celoti sprejmemo to Friedmanovo hipotezo, potem moramo podariti, da je pač Milton Friedman rekel, da pač crowding out hypothesis drži zgolj v primeru, če ima gospodarstvo polno izkoriščene kapacitete in če v bistvu imamo polno zaposlenost. Ne? In pač po, ne vem, v Sloveniji pač imamo 12,5% registrirano brezposelnost, kapacitete pa verjetno niso popolno izkoriščene, če glede na to, da smo pač tehnično že v recesiji. Ne? Se pravi, tako niti v teh najdogmatičnejših neoliberalnih ekonomskih teorijah v bistvu ne moramo najti nobene opravičitve za krčenje v bistvu javnega sektorja ali pa za te mantre o tem, da javni sektor preobsežen. Se pravi, pač dolgi povrčevalnih ukrepov in demonizacije javnega sektorja je treba pač v celoti zavrniti. Ti ukrepi so ekonomsko racionalni, ne prinašajo pač ekonomskih učinkov, katerim ne bi bili namenjeni. Z družbenega vidika so pogubni, zato ker pač vodi v uničevanje socialne države, v množično brezposobnost in v krčenje življenjskega standarda pač velike večine prebivalstva. Tako da pač strategija, po kateri bomo varčevali drugače ali pa bolj racionalno ali pa, ne vem, predlagali svoj alternativni varčevalni program je zgrešena, ne pač varčevalne ukrepe je treba zavrniti kot celoti.